Predstavil vam bo vozilo Volkswagen Polo, letnik izdelave 2016, 143 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, nekaj malih znakov površinske korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmet ter blažilnik prav tako odlično ohranjena. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Ponjava pod motorjem, prav tako odlično ohranjena. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta, ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v dobrem stanju, ima le nekaj manjših površinskih praskic. Na spodnjem delu odbijača, manjšo poškodbico, levo spodaj. Spredaj, levo, platišče, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Zadnji odbijač, spodaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, ter na desni strani. Platišče zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila.